In sem si rekel en dan, veš kaj, nima veze, kje živiš na svetu, če ne delaš to, kar te veseli. Jaz lahko objavim vsak dan nasmeh, pa bo rekel, wow, koliko je ta človek nasmejal. A v bistvu doma za 4 stenami bom pa jokal, pa trpel, pa srce me bo bolelo, pa tako. Ti moraš vsako jutro se pogledati v špegel, pa ali si boš rekel dobro jutro šmeks, ali boš pa rekel, fuck, kjer sem jaz slab človek. Živijo. Z mano je največji šmeks Ljubljane, Igor Mikić. Pa da mi povej, en kolega mi je rekel, da ko hodiš v gym, rabaš delati sam od pasu gor, zato ker na morju si tak do pasu v vodi. To res. Dobro, prav. Se strinjaš s tem? Moram ti reči, hvala ti lepa za povabilo. Zelo sem ponosen na te in res je lepo videti tako mladega fanta, ki sledi svojim sanjam in je lahko vzor marsikomu. Tako da leta sploh nimajo tukaj veze. V fitnessu pa moraš delati kar cel telo. Mene že celo kariero hecajo, da imam suhe noge, da sem kot flamingo, a veš. Ampak meni je to všeč, ne bi imel jaz rad neke krače, take ogromne. Ker začel sem z manekenstvom in manekeni morajo biti tako nekak šlank. In celo kariero sta se teple dve moje ljubezni, to mnogi ne vejo. Ne? Na eni strani manekenstvo, na drugi pa fitness in bodybuilding. Imel sem eno ero, ki sem gledal te pro bodybuilderje, vsak dan po 3-4 ure sem imel vizijo, res to so bili taki užitki od treningu in vse. Po drugi strani sem se pa mogel pol mučati pa hirati, da sem shujšal, da sem bil za modno revijo dober, da je bil obraz suh in to res ne gre skupaj. Potem sem pa neko zdravo sredino izbral. Ne? In lahko hipotezo potegneva, da v življenju je vedno med dober neko zlato sredino. Da nisi preveč ekstremen človek. Jaz sem zelo ekstremen človek, lahko sem ekstremno v coni udobja, ali grem pa ekstremno ven. To pomeni, se preselim v tujo državo in me ni. Tako da iščem nekako tudi v svojem življenju to zlato sredino, da ne grem preveč v skrajnosti, ampak za uspeh, če pa res imaš nek cilj pa to, moraš pa preko svojih limitov, preko vseh mej, da boš ti prišel do svojega cilja. Ker danes ljudje prehitro obupajo. Čim vidijo eno prepreko, to ni zame, grem probat nekaj drugega. Grem probat. Moraš vztrajati, konsistenca, konstanta je beseda, ki jo mnogi ne upoštevajo. Ne? Tako da ja, v fitnessu je dobro vse trenirati, v življenju je pa dobro biti čim bolj priden in vztrajen. A veliko v življenju riskiraš? Mislim, da res nekaj daš na linijo za to, da bi uspel. Včasih sem, zelo. Prvič sem šel v Avstralijo, ker je se brat poročil. Z mamo sva kupila karto okoli sveta, ker ona je mogla iti pogledati sina, kako se poroči. Poročil se je na Fidžiju. A veš, kje je Fidži? Tako, no. Kaj tako? Six-L? Ne, vem. In sta šla na Fidži, kaj? Na poroko. Kje pa brat živi zdaj? Brat živi že, on je 4 leta starejši od mene. Njega je mama že pred 13 ga je motivirala. Ti moraš biti frizer, ker ima ona svoj frizerski salon. In on je ta kralj, da jo je poslušal in je rešil na frizersko. Moraš vedeti, da na frizerski šoli je 80% žensk. Je pa odšel zaradi mame na frizersko ali zaradi česa drugega? Oboje. Tako da to je dobra stvar, ne? Biti frizer, pa, a veš, same ženske stranke imaš, ne? Uživaš v lifeu. Uživaš v lifeu. In ona ga je to zmotivirala zato, ker je ona gledala vizijo za naprej, da bo on enkrat prevzel njen salon in tako, da bo vodil to naprej. Ni pa vedela, da ima tako ljubezen do športa. On je bil profesionalni rugby igralec.
To je brez ščitnikov, veš, Ja. ki se zabija polno sila. In en klub ga je kupil v Novi Zelandiji in se je tja preselil. Pa je pa žena, punca takrat je dobila boljšo službo v Avstraliji, v Adelaidu in sta se preselila. In dobimo povabilo za poroko. In matka je strigla enega pilota in jaz to letim, kje si pilot, majster moj, da ti meni povej, a se da zrihtati karto okoli sveta. Je rekel, to pa ja. Sem rekel, ok. Je rekel, da izber destinacijo, kjer bi rad šel, ne. In so šla 4 dni London, 5 dni Hong Kong, Auckland, New Zealand, Nova Zelandija, pol v Adelaide, na Fidži na poroko, v Sydney nazaj, Los Angeles, tako da pa pol v Evropo. Tako da narediš res cel krog, ne. Mene je tudi hotela zmotivirati za frizerja, ampak jaz sem poslušal svoje srce. Takrat je bil Jamie Oliver capo di banda, šef vseh šefov. Kuhal je doma, sploh ni bil toliko neki poznan. In ne vem, kva meni ni bilo jasen, da sem jaz gledal to kuharsko vdajo skozi. In sem se ga toliko napalil, da sem rekel, da jaz moram iti na gostinsko. Pa kjera ironija. Po mojem v 5. razredu osnovne sem bil kuhar za maškare. A ne? In pol sem hotel očitno biti maškara cel life. A ne? Ampak mi ni žal, ker vsak poklic je cenjen. Kot kuhar lahko delaš po celem svetu, je univerzalen poklic, ne rabiš znati. Se priučiš vseh stvari. Tako da takrat sem se zaljubil jaz v Avstralijo, ker sem bil en mesec pri njemu na obisku. In nekako mi je šla malo Slovenija na živce, ker so zelo, malo je tako hladen je narod, a veš. Mi smo, ne vem, a bi ti rekel, če te vprašam, da so Slovenci topli, hladni, ali so bolj konzervativni, ali so dostopni, ali so bolj nedostopni. Jaz mislim, da so kar odmaknjeni, mislim tako, malo so bolj, pa tudi ta zavist, to neko zavidanje. V bistvu vse, kakšno življenje imamo, samo da nima sosed boljšega, ne. To je ta problem. In to bi rekel, no, se ne vem. A bi rekel, da je vojna vplivala na to? Verjetno, ja. Mislim, se tudi to neko sovraštvo, ki se goji med različnimi skupnostmi, ne. Sej nekako lahko povežeš točke, ne. Ja, ker mislim, da tudi ta vojna, ki je bila druga svetovna vojna, pa smo bili okupirani, pa tako naprej. Ja, ker mislim, da bolj greš višji, ne vem, Avstrija, Nemčija, Švica, bolj so taki odmaknjeni, vsak za sebe, hladen narod. Medtem, ko greš pa, ne vem, v Španijo, pa ljudje res zelo pristopni in tako. No in pa se je en dan sam odločil, sem rekel, jaz grem probat ven. Se mi zdi, da je life malo več kot sam Slovenija, ne. In sem en let se pripravljal, da sem prevedel vsa ta spričevala, diplome in tret in spakiral, nekaj denarja je bilo v žepu, viza je bila turistična, ker težko se zrihtati za Avstralijo delovno vizo, pa to še posebej, če nima službe. In sem sam šel. In sem si podaljšal vizo za en let turistično, kar pomeni, da sem delal na črno. Dajmo napisati 25 člankov za Igor Mikić delal na črno v Avstraliji. Ampak, glej, to se nanaša na to, kar si prej rekel, kaj si vse pripravljen narediti za ali svojo kariero ali za cilje za to. Kdaj moraš tudi kaj riskirati? Ja. Če bi uletel noter ta inšpekcija, pa bi me vprašali, da pokaži svojo vizo ali papirje. Ja, jaz sem že imel scenarij, ne. Sploh ne bi šel tam, ko imam stvari, sam odprl bi vrata, štura na polno, pol pa catch me if you can, ne. Kako to, da si se vrnil v Slovenijo? Kaj te je tam, mislim? Viza je potekla, Ja. ne, hecam se. Sej mi je delodajalec mi je ponudil pol, me je hotel prav zaposliti, mi je
reče se sponsorship viza, ker ti on ponudi vizo za 2 leti, ti se zavežeš, da boš delal te 2 leti pri njemu in pol pa že dobiš lahko to green card. Ampak sem pogrešal sem ta svojo kariero, malo modeling, snemanje. Takrat sem glih posnel Mikičeve fitness sisteme, to svojo prvo oddajo, pa za Laško smo posneli Mikičev svojo Slovenijo, pobrali ogromno nagrad. In to sem res pogrešal in sem si rekel en dan, veš kaj, nima veze, kje živiš na svetu, če ne delaš to, kar te veseli. Jaz pa ti sva lahko na Bora Bora, veš, kje je to, French Polynesia, ali pa na Karibih, ampak če bova tam nekaj delala, kar naju ne veseli, bova kar nesrečna, ne? Ali pa če se nava midva razumela, pa se bova kregala. Ampak uspela nama bo pa ena čudovita selfie slikca. Ja, za Instagram. In pol bojo vsi rekli, koliko ona dva uživata. A ne vejo pa vzadja, koliko se midva kregava. Ja. Da si vsak večer štejeva rebra. A veš, in to je dan danes, mi živimo zelo v manipulativnem svetu. Zelo hiter lahko ti zmanipuliraš ali pa daš drugo percepcijo, kakor je realnost. Jaz lahko objavim vsak dan nasmeh, pa bo rekel, wow, koliko je ta človek nasmejan. A v bistvu doma za 4 stenami bom pa jokal, pa trpel, pa srce me bo bolelo, pa tako. In mislim, da se malo premalo govori o tej čustveni plati ljudi, pa tako v iskrenosti. A ni ta mesec, kako se reče, je to nek praznik, kaj je ta mesec? Dan? Državnosti misliš, ali ne? Dan državnosti, ja. Ne, kolikor vem. Že parada ponosa, mislim, ta mesec. Ok, to je bila parada ponosa, je bila, ja, bravo. Kako pa ti to veš? Ampak mislim, da je en dan ali celo en teden v tem mesecu, da je posvečen moškim, ki duševno trpijo. Aha, to sem nekaj zasledil, pa mi povej, ali si... Ja, sam ne vem točno, kjer dan. V juniju vem, da je... Da je en dan ozaveščanja ljudi, da tudi moški imamo čustva. In teh dni je bilo malo več. Ko vsi danes se mi zdi, je zelo ta feminizem je zelo dominanten. Ena velika tema je tudi, da ni več alfa moških. Jaz sem imel Alfa Mikić, jaz jo bi še imel, tako da upam, da me Pop TV pokliče, da naredimo novo sezono, ker mislim, da Slovenija rab nekoga, da pokaže, ni alfa moški samo na videz, da ima on mišice, da je nek hrust, da lahko podre drevo, da je humanitaren, da je vljuden, da ima morale, da ima čudo so ljudi, da je solidaren in tako naprej. To je zame pravi alfa moški, da je hvaležen. To je pri meni ena velika beseda, hvaležnost. Jaz vsako jutro ali pa večer, ko grem spat, odložim telefon, pa na postelji tako dam roke ob stran, pa se zahvalim za najbolj samoumevne stvari, kakor je hrana, voda, topla postelja, obleke. Hvala za kariero, za družino, za mamo, za streho nad glavo in tako naprej. In tega manjka, ne. Mislim, da to ti da zelo veliko tudi odpre, če si ti hvaležen, si pol tudi iskren do sebe in tako si pol zaslužiš tudi večje stvari, ne. Mislim pa, da mi je potovanja so me zelo naučila teh stvari. Sem prepotoval od Vietnama, Indonezije, Malezije, Japonska, Kitajska, Mehika, ni da ni. In ti vidiš različna okolja, različne države, mesta, ljudi, veš, kako oni živijo, ne. Prideš domov, pa si lahko zelo vesel, kje si.
In se mi zdi, da je Slovenija zelo lepa država, mirna, varna. A ne? No ja, in ozaveščanje, manjka ozaveščanja, da tudi fanti, pa tudi teh alfa moških ni, zato ker veliko družin gre narazen in pol jih samo mama vzgaja. Recimo enega fanta samo mama vzgaja, kar ni nič narobe, ampak vsak otrok potrebuje tudi moško figuro, da te oče nauči, kako se stvarem streže, kako znaš kaj odreagirati v kakšni situaciji, kaj popraviti. Tako je mama zelo najbolj pomemben člen, ampak mislim, da oče je tudi zelo. Ne. In v šoli te učijo samo profesorce, prideš domov, je samo mama, a veš, in ti si skozi v tej neki ženski energiji in družbi. In pol ja, taki šilčki pol bolj postanejo, ne? A veš, ja, namesto da tako se zna postaviti zase un tret, pa ne vem, kaj bi ti rekel? Ne vem, a bi rekel ti, da si neka očetovska funkcija oziroma v življenju mladih, no, zdaj, ka si dosti relevanten med njimi. Oziroma, probaš to prevzeti nekako. To bi rad bil, to bi mi bila velika čast. Zelo veliko mi pomeni, ko mi napišejo, jo, Igor, si velik vzor, si mi dal drugačen pogled na svet, da sem, ali pa kakšni me tudi vprašajo, imam eno simpatijo, kako ne odreagiram. Pa mu z veseljem napišem, ali pa kaj jim je težko, pa se nekako name obrnejo. To mi res ogromno pomeni in rad bi imel neko platformo, da bi lahko to malo več delil tega znanja, pa tako. Ker manjka v Sloveniji, ja, kakšen tak lik, da je samozavesten, da sledi svojim ciljem in sanjam, da je humanitaren, da je solidaren, da ima neke vrednote, kakor je iskrenost. Veš, v tem svetu se nikoli ne veš. Ne, greš na Instagram, vidiš, ne vem, vse. In pol ljudje mislijo, da je to kar dosegljivo. Ne vidijo pa za tem, koliko. Jaz grem na Instagram, vidim 5 Ferrarijev, 10 vil, 8 raket od žensk. Ja, in pol pride človek domov in vidi, ne vem, svojo podrtijo, svoj avto, on tret pol, ja, kako jaz tega nija. Prijatelj, ker nisi se potrudil dosti v lifeu, nisi, a veš, ne pride, veš, pa obsoja, pa reče, ja, ziher, to je od fotra avto, to uro mu je dedi poklonil, tako raketo ima zato, ker je poln denarja, on tret. Prijatelj, kaj pa, če je on velik se odpovedoval pa to. Tudi zdaj mene vsi vidijo, kje sem, na kateri točki, ne. Ne vidijo pa 12 let, kaj sem vse mogel narediti, da sem prišel do tega. Tako da ni vse dostopno, tako, ko vidiš na Instagramu. Kaj to izhaja iz nekega ljubosumja? Mislim, ti, ko si nekoga ljubosumen, boš valjda kritiziral vse, kar doseže. Misliš, da je to? Jaz bi rekel, da ja, to si lepo povedal. Jaz prvoščam vsakmu. Jaz bi najraje videl, da imajo vsi polne hladilnike, da imajo vsi, da se jim vsaka želja izpolne. Ampak, ne vem, nikoli pa nam razumel, če si nekaj toliko močno želiš, da kar pustiš, da ostane to samo v glavi. Da vstan zjutri, napali se reči, jaz to rabam, jaz hočem tako postavo, jaz hočem, ne vem, zaslužiti. Poznam za eno punco, dela 3 službe, da si kupi svoj sanjski avto. Pa jaz sem jih ploskal. To je vzor. Jaz sem vedno sem najbolj cenil tiste ljudi, ki so delali fakulteto, pa so imeli še službo zraven, pa še na fitness so hodili zraven. So rekel, legenda. A ima tvoj dan 30 ur, kaj? Svaka čast. Imam ful imam spoštovanja do pridnih ljudi, pa do unih, ki si vzamejo to, kar jim pripada. Zato sem si jaz dal nov tatu, The World is Yours. To je iz enega filma, Scarface. Ja. Ni mi ta film všeč toliko zato, ker je gangsterski, ker je droga, on tret, to. Bolj mi je všeč, ker je to po resničnih dogodkih,
res na Kubi je bila ta državljanska vojna, Fidel Castro je bil, ni bil komunist, kaj je bilo ono, kaj jim ne pusti ven iz države? Kako se to reče že? Misliš, ti se železno zavesa? Okay. Ja. In ogromno, pol so se meje sprostile za sekundo in je pobegnilo, ne vem, 500 000 Kubancov ven. Ti na en lep dan vidiš iz Havane, vidiš Key West v Miamiju, tako če ni veliko oblakov. In ogromno Kubancov je zapustil Kubo in šlo v Miami. In ja, med njimi so bili tudi zelo veliki zaporniki, kriminalci. Ampak ta film je všeč zato, ker je to zgodba o uspehu. On je imel vizijo v glavi, on ni bil len. On je tudi pomival tam posodo, ampak vedno je rekel, jaz si zaslužim nekaj več. Ok, pustimo kaj delu. Predstavljajte si, da bi delal pa nekaj drugega. Ne. Ampak je šel, pa je naredil, pa pa tret, pa je prevzel kontrolo, pa ni pustil, da mu drugi dirigirajo. In vsak dan se je zbudil in je vedel, kaj hoče, kaj mu pripada. In pol je v svoji hiši zgradil tak lep kip in je pisal gor, the world is yours. In to mi tako, ko se pogledaš zjutraj v gledalo, pa vidiš, the world is yours, a ne, si rečem, danes pa pet ven, povzem to, kar ti pripada, zmotiviraj se, imaš to. To je nekako pozitivna afirmacija za mene. Vse, ker v bistvu niti upanje, niti neke želje ne morejo brez dela, pa niti obratno. Ti lahko ful delaš, če nimaš nekih ambicij, če nimaš neke vizije, isto ne boš nič dosegel. Ne? Kada pelaš avto z umazano šipo, ne. Če ven ne vidiš, kako veš, kam boš prišel. Ja, se. Ja, in je zelo pomembno imeti cilje. Najbolj pomembno pa je, da poslušaš svoje srce in svoj šesti čut, ker on te nikoli ne bo izdal. Že od majhnega sem pel v zboru, v cerkvenem zboru, pa v šolskem zboru sem pel, pa nastopil v filharmoniji v zboru. Tako da sem se vedno, pa kamera mi je bila všeč, pa ta modeling. In pol, glavni dan je pa bil, ko sem spoznal enega producenta. On je delal na Pop TV-ju, pa takrat je končeval IAM, šolo za multimedije. In je rekel, ti si ta klik, da rabiš ti svojo oddajo. Ne? In če ne bi bilo njega, veš, mogoče pa jaz bi bil čist druge. Tako da ogromno ljudi konča neko šolo, fakulteto, ampak sploh ne dela pol v tej smeri. Ne? Je pa fajn, jaz sem zelo zagovornik izobrazbe, fajn je imeti tako neke osnove pa to. Ampak če bi pa mogel zbirati, je pa definitivno vedno bolj da slediš srce, mislim. Ja, če ni... pa ne teorija samo, ampak tudi praksa pred teorijo. Ker veš, jaz lahko zdaj preberem Kamasutro, ampak če jaz nam to implementiral v realnosti, nam znal uporabiti, a veš, kaj mi pomaga, kaj sem prebral. Tako da ja, poslušati svoje srce, pa res najdati si neki, ne. Tako. Ljudje bi se mogli zaprti v črno sobo pa se vprašati, kaj bi jaz rad delal do konca life. Kaj mene to veseli. Sej, ja, veš, je kar pri 18 letih, da se to vprašaš, je kar hiter, ne. Kako boš ti vedel? Ti si zdaj končal maturo, boš šel na fakulteto. Je dosti zgodaj, da se ti sprašuješ taka vprašanja, ne. Kaj bi jaz rad delal? Mogoče se pa to vse spremeni, ne. Ja. Fajn je, da se sprašuješ, mislim, pa da probavaš nove stvari, ne. Ne moreš sam čakati, da te bo nekaj vzela, ne. Česa se ti največ bojiš? Povej mi 3 strahove svoje, a? Ja, kaj, smrt, davki pa javno nastopanje, ne. Za 2 se strinjam. Javno nastopanje, a veš, da je to en izmed največjih strahov človeka. Mnogi so rekli, da bi se raj vrgal iz letala dol z tem padobranom, kakor da bi javno nastopal, ne. Jaz prvič, ko sem šel na oder, tako pred 5000 ljudmi, ko sem vodil, od Tanje Žagar sem vodil koncert in je bila čista tišina, vsi te gledajo. Tebe lahko toliko zaduši
ta adrenalin pa strah, da ti zmrzneš, imaš noter blackout in kar pozabiš, kaj moraš govoriti in to. Hvala Bogu, sem res speljal super. Davki, ja, davki. To je bil hecen, ja. Ja, ampak zakaj je Avstralija tako stabilna država? Ker ljudje z veseljem plačujejo davke. Res je, da so tudi oni dosti več plačani od delodajalca. Če ti dobiš dosti denarja v službi, boš z veseljem plačal davek. In plačaš davek in pol tudi država funkcionira in ne rabi pol nobene korupcije. Ne. Če pa država toliko dvigne enih davkov, pa to, da te hoče čim več pobrati, da tepe ne ostane, pol pa nič da bo ljudje iskali neke mišje luknje pa bližnjice, da se bojo temu izognalo. Ne. In nič da je pol to korupcija. Tako da ja, tukaj bi mogel biti nek balans. Se ta balans, to v bistvu povsod nekako, vedno je treba gledati to zlato sredino. Smrt, pa bi rekel, da se bojim smrti. Ne, vsak bo enkrat šel. Bojim se pa druge stvari, da ne bi pustil pečata na tem planetu, da bi bil pozabljen, da bi kada nisem obstajal, a veš to. In to mene žene naprej, to je neka dobra motivacija. Rad bi pa vsi tisti, ki poslušajo ta tvoj podcast, da se vprašajo eno stvar. Če imam eno željo od danes, je to ta, da se vsak vpraša eno stvar. Kaj moj obstoj pripomore temu planetu, da je boljši? Mislim, da bi se to mogel vsak človek vprašati. Jaz, ko obstajam, kaj jaz doprinesem temu svetu, da je boljši? A dajem kaj nazaj? Danes bi vsi vzemali, daj mi te patike všeč so mi, daj mi ta kozarc, daj mi to uro. Vsi sam gledajo nase, sam bi radi vzemali. Če zaprto roko ne moreš nič dobiti, moraš vedno nekaj dati, da boš lahko sprejel. In ja, ljudje so nehali dajati. Ne govorim tako o materialnih stvarih, govorim tako, daj en nasmeh vsakemu v trgovini. Daj pozdrav to, delavko tam pa reč, kako ste, super izgledate, imejte lep dan. Kaj te to te nič ne košta. To je ena redkih stvari, ki je zastonj. Bravo. In je pa ena tudi redkih stvari, ki jo ljudje nočejo delati, pa še zastojne in ne vem zakaj ne. Daj, moraš saditi dobroto, veselje. Predstavljaj si, da živimo v državi, kjer so vsi nasmejani, pozitivni, dobre volje, a ne bi bilo to lepše. Meni zdi, da bi bilo to čist super. Ne. Se, ker tisti, ki dela v Mercatorju, ki si ti enkrat nasmehneš, lepo pozdraviš, to ful pomeni, ne, ker cel dan se z nekimi kislimi ljudmi ukvarja, ki neki težijo. Ne. In zakaj tega ne bi naredil, če je tok v bistvu nekako nekomu polepša dan, pa še se polepšaš dan, ne, ker veš, da si neki dobro. Točno to, točno. Mislim glih to, da je, ko si kupaš novo uro, ja, imaš ta hype, 3 mesece ti je pa se pol navadiš, pa ti je pol vse, isto Ferrarija, do vsake stvari. Mislim pa, da pravo zadovoljstvo je glih v tem, ne vem, jaz nam nikoli pozabil, ne vem, ko sem šel na organizacijo Sonček, pa sem jim prinesel full majic, pa so bili veseli, ali pa, ko sem jih pelil tam okoli Bajerja, tako neko pozitivno noto, ali pa en moj velik fan je imel operacijo na, ne brezgavkah, ampak to, kaj je že gledal? Mandli, ali? Ne, mandli, kva, ščitnica. Ja. In ne smem pokazati, ker to ni dobro, ampak prerezal so mu cel vrat, pa je doma okreval. In me je mama klicala, če ga lahko prijem preseneta, da si želi ruto iz videospota, to je Mikića, ne. In valjda sem mu jo prinesel. In uletim v njegovo sobo, veš, to je bilo noro, koliko je bil vesel, navdušen, ne. Tega ne bom nikoli pozabil. To so te stvari, ki ostanejo v bistvu na koncu. Ker materialne stvari so
kupaš pa ne, vem, se pokvari ali vrže stran ali karkoli, to pa so neke stvari, ki se ti vtisnejo v spomine. Ne, to je, kar dela v bistvu človeka. Ne. In to sem tudi v kmetiji govoril. Če se malo na kmetijo nadoveževa. Vsem tekmovalcem sem že na začetku hotel eno stvar povedati. In to je, da zmaga ni unih 50 jurjev, pa ni v unmu pokalu, ko ga dobiš, ali pa v nazivu, ampak je v tem, kakšen pečat si ti pustil na gledalce. In a si bil dober človek, a si igral igro moralno pa iskreno. Veš, lahko daš ti meni zdaj na mizo 1 milijon evrov, ampak da ta denar sprejmem, bo cela Slovenija govorila, da sem jaz slab človek. A bi ga ti vzel? Ne. Jaz tudi ne. Jaz tudi ne. Ker mi več pomeni čisto brez, pa ne vem, da imajo ljudje radi, da imaš sebe v prvi vrsti rad, da si ti ponosen nase. Ti moraš vsako jutro se pogledati v špegel, pa ali si boš rekel dobro jutro šmeks, ali boš pa rekel fuck, ker sem jaz slab človek. Ampak enostavno moje besede niso padle na rodovita tla in so ljudje igrali igro bolj umazano. Ja. Kaj pa te je najbolj razočaralo v kmetiji? Kaj me je moj tim izdal, bili smo zelo povezani, pa pol kar naenkrat se je ta en fant noter odločil, da me bo dal za hlapca, čeprav sva bila skupaj. Noter se neki klani naredijo, veš, pol, mi smo skupaj držali, smo bili zavezniki, ne. In pol, da te tvoj zaveznik, da te vrže v hlev, pa tako, to je kar, ker jaz sem zelo iskren, srčan in me je to kar prizdel. Pa uno, da so mi želeli zlato jajce razbiti, ker sem ga jaz dobil in zlato jajce bi me rešil pred areno, ga bi lahko unovčil. Kada ti kupiš si zdaj nov iPhone, pa pogledaš stran, pa ti ga jaz kar razbijem. Ej, to gleda cela Slovenija, model, kva tep ni jasen. A se ne vprašaš, kako boš izpadel? A misliš, da, ne vem, da si frajer, če boš šel razbiti? Zdaj se ga pes. To nisi noben frajer. Ampak, a si videl, ne, največji plot twist vseh po moje kmetiji, ne. A si videl to? Ja. Z tem zlatim lakom. Jaz sem večer gledam, kam bom skril to zlato jajce. In jaz gledam roko in vidim zlat lak. In jaz ko, ne, se ti hecat. A veš, kdaj Bog poskrbi, da je neki... Vse se je zgodi z nekim razlogom in je bila res ironija, da sem imel s sabo ta lak. In potem sem šel v kurnik, sem kuri spihul ta prav jajc, ga prebarval, zamenil in sem pokazal, da je IQ 900. Ja. Ne, ampak mislim, ker kmetija je bila kar neka platforma, s katero pač so lahko tekmovalci ali izkoristili za to, da širijo neka dobra sporočila ali pa neka negativna. Ne? Zdaj, večina se je odločila žal za to negativno. Ampak kdo pa te najbolj pozitivno presenetil, s kom si najboljši, oziroma kdo je najboljši vtis pustil na te? Najbolj me je presenetil v Franciji, koliko je delal, da je to človek mašina. Jaz kaj tazga še nisem videl, iskreno. Od 5 zjutraj vstana, on že kosi, futra živali, kida. On ne rab cele dneve na čest. On pa to je zelo mehen človek, pa ta knjiga veliko skupaj. Koliko to dela, skozi, nič se ni pritoževal, lačen, niti enkrat ni rekel, da je lačen. Tako da Francija je res pokazal tisto delovne navade, a ne, pa tudi znanja, veš, ogromnega znanja, ne vem, kaj mi mestni fanti ne poznamo, veš, da moraš, ne vem, kaj je krava breja, kako telička pravilno ven potegniti. On je pomolzil recimo kravo v 5 minutah, medtem ko so one punce 1 uro molzle, ne.
Dobro, Latoja je malo hitrej. Latoja je profesionalno. Ja. Pa rekel bi, da Pija me je zelo pozitivno presenetila, ker res iskrena, srce na mestu, pove to, kar si mislil. Ostalo pa kar slabo. No. Res? Ja. Bi šel nazaj, če bi te prosil, da prideš v eno sezono. Zdaj sem pa že 2 zapored oddelal, tako da... Tretje gre rado. Ja. Najbolj mi je smešno, navijali smo, škoda, ker ni zmagal. Prav, jaz sem zmagal, zase sem jaz zmagal. Veš, ni stvar sam... ampak bi šel nazaj zato, ker je to res neka platforma, ker gleda cela Slovenija in lahko širiš res pozitivno sporočilo, daš neke pozitivne nauke in tako naprej. Pa jaz sem človek za kamero, malo teh oddaj manjka v Sloveniji. Bil sem včasih Exatlon, Zvezde plešejo, imel sem te svoje Alfa Mikić oddaje. Mogel bi malo biti več teh poučnih oddaj. Lahko mi dajo zdaj 1 milijon evrov za Love Island, pa ne bi šel, ker je primitivna oddaja, kaj? Tam se neki na silo lupčkat z enimi puncami, pa to, wow, cel si frajer zdaj, kaj? Veš, kdo je zame Casanova? Kdo? Zame je Casanova ki ima eno pravo žensko, pa jo spoštuje, pa jo gleda, kada je kot cigan kos kruha, belega kruha. Da jo res spoštuje, da jo gleda z občudovanjem, da jo ceni, da se skupaj smejita, da si pomagata. Ni pa Casanova ki ima vsak vikend drugo bejbo, kao, jaz lahko vsako podrejem. To je kar nekaj. Kaj imaš ti od tega? In če se misliš, da je več? Danes je opcija ogromno, veš. Daj ti meni povej, kaj misliš? A so včasih to kvarali, pa se bambusali, kakor se zdaj? Jaz mislim, da se to zdaj povečalo, no. Ja, ne. Glej, mi lahko zdaj počeva telefon ven. Veš, kaj je pravilo števil? Kaj? Ja, pravilo števil je, če boš napisal 100 ženskam, sam napišeš. Živijo, ali bi prišla danes se pobambusati do mene. Pravilo števil, hipoteza, tret je, da bo v 99% da bo vsaj ena rekla ja. Pri meni bi po mojem že prva rekla, veš kaj, ampak zihar bi ena rekla. In ne rabiš, to lahko, ampak to so primitivni zame tipi. Jaz taki, ki vidim, meni se kar zavrti. Malo žalostno, ja. Ne? Ja, kar gnjavijo tam punce, pa kar vidijo, da imajo fanta, pa kar uletavajo notre, ki je srce unutra, ful si mi dobra, spremna, kdaj se vidva. Človek nisi jo nikoli videl živo, ne poznaš jo, nisi jo niti vprašal, kako je, a je zdrava. Primitivni tipi gledajo na ženske kot na kos kruha. Kot na spolni objekt. Jaz pa gledam na ženske kot one imajo čustva, imajo cilje, imajo kariero, družino, imajo neke želje, kot na osebo. A veš? Vidim več kot sam to zunanjo lupino. Sej zunanja lupina veliko pove o človeku. Ogromno. Pa tudi avto ali pa dom. Moja mat prav. Igor, sam poglej punca, kakšen avto ima, če ima urejen, pospravljen, da je posesan, ali če pa je kaos noter, da so kar dihuri pa rakuni, ne. Veš to, ali pa stanovanje, prideš komu na obisk, pa ima bombo, sam ne najde, kje ima žlice, kje ima cukr, ne. Ali pa ono, kaj je, a veš, tako, ko ima stanovanje, tako imaš tudi v glavi porihtar, ne. To vedno moja mama reče, če ima v sobi kaos, pol je tudi v glavi kaos. Ja, prav. To so pametne mame, le imaš kaj. In ne vem, no, malo gre to preveč ta seksizem je kar posod. Ful je posod, kaj je velik.
Zame Šmek je res ki ima eno pravo punco, ki skupaj sta že dolg časa, ki se spoštujeta centa, ne pa, da ima pa si, ali pa tudi ženske, ima partnerja, pa piše drugi, nisem jaz srečna, pa tretji, pa še ribar neki zraven. Veš, to je kar neki vse. Tako da ta internet pa splet, kaj misliš, meni uletavajo kar boom, nage slike, daddy, a boš prišel, kje si papi? Prato, kaj je to? Kje je samo spoštovanje? Res. Ne spoštujejo v bistvu sami sebe. Ne Tako, sploh, bravo. ne sploh, da jih drugi nekako pričakujejo od vseh spoštovanje, ampak sebe ne spoštujejo. To je ta problem. Ne? Ja. In to je tudi tvoja pesem, Najjači si, neverjetno. Kar popularna, ne? Mislim, nekako, ko širiš neko dobro sporočilo, je tudi fair, da se ti to vrne skozi neko dobro stvar. Če dobro delaš, se ti dobro vrne. Pa kaj je bila miselnost za to pesmijo? Zakaj si ti rekel, zdaj pa to ram narediti? Mnogi ne vejo, da za to pesem je pa kriv ta režiser, ki je odkril moj talent, ki sem Lukas Tigal, on ima največjo, najbolj uspešno produkcijsko hišo v Skvermi. In on je, ne vem, enkrat mu je ta beseda najjači, Miki, ti si najjači, tret. In 10 let nazaj mi je poslal en e-mail, pa je napisal, imam eno idejo za komad, moraš narediti na komad Najjači si, tret, tako. Ni imel on besedila, nič, sam ideja je bila, da delaš, da si najjač, njegova vizija je bila tako, da govoriš, koliko si najjači, ampak posnel bomo pa to, koliko si pa čist skromen. To pomeni, ti se boš daril, jaz sem najjači na traktorju. Bratu, ti si lahko sep najjači, kjer hočeš, važno je, da si sep najjači. Kaj me briga, ne rabiš ti Ferrarija, da si sam sep najjači. In to je bila njegova ideja. In to je pol zamrl za 5, 6, 7 let. A skozi sem imel tukaj v podzavesti, sem imel ta komad, Najjači si. In pol sem se celo hotel dobiti z Jovičem, smo se dobili, pa ni nekaj šlo. Pol sem šel pa do Raleta, pa sva bit hud naredila, pa vrgla te melodije. Pol sem pa doma jaz to spisal, v miru, počas. In ja, sem kar ponosen. To je moj najbolj uspešen komad. Ima že milijon ogledov na YouTubu. Tako da, ja. In taka, ne bom več delal muzike, da nima smisla. Ali bo to ljubezenske pesmi, ali bojo pa motivacijske. Kaj bom jaz tam pel, MC Stojan, ali pa ne vem, Jala brat, itak pol ga ne razumem. Ja, prijatelj, komadi so bomba. Jaz jih tudi poslušam. Kdaj? Huda melodija, hudi ritmi, klubski bangeri. Ampak muzika zdaj je postala, se sam procesira. Nima bistva zadnja. Ja. In taki komadi so aktualni 2-3 mesece, bum, gre v pozabo, kada ga ni naredil. A ne, oni komadi, ne vem, Prljevo kazalište. Kiše jesenje, veš, to folk pa je že 20 let, ja, še danes nastopajo na te komade. Ja, tako da, pa zdaj je prišel en program Suno, AI program za muziko. Ti mu sam napišeš. Techno, house, klub, banger, Italian lyrics, tret, napišeš mu te captions noter in on ti da 10 idej. Unikatnih, ki jih nima noben na svetu. In ti lahko banger narediš zdaj že za AI. Vse. A veš, kaj pomeni beseda ignoranten? Okay. Mislim, da nekako, da ne štekaš oziroma da se nekako izogibaš neki resnici oziroma nekaj. Bravo.
en redkih, ki ve. Mnogi zamenjujejo to besedo z ignoranco. Nekoga ignorirati je, da ga ne šmerglaš 5%, biti ignoranten je pa, da se ne želiš naučiti. In ljudje so danes zelo ignorantni. A ne? Jaz ga vprašam, ne vem, glavno mesto Egipta. In on meni prebije, ne vem, in me na temo. Model, ti živiš v svetu, kjer so ti informacije, v 5 sekundah imaš vsako informacijo, zakaj ne bi pogledal? Ti meni da rečeš z eno besedo, ne vem, feudalizem. Ja, telefon, feudalizem. Aha, ker se jaz hočem naučiti, jaz hočem čim več stvari vedeti. Kako ljudi znanje ne motivira? Ne vem, meni to ne gre v glavo. Ker znanje je edina stvar, ki ti ga nobene more vzeti. Lahko ti vzemem vse, kar imaš na sebi, pa vse, znanja ti ne morem vzeti. Pa dostojanstva. Ne? In ja, ljudje so ignorantni. Ne? Zato se med prijatelji se rad igramo eno igrico. Lahko se igra midva, če te zanima. Koliko si dober kaj v geografiji? Odvisno zakaj. Države. Profesorca verjetno bi rekla, da nisem glih najboljši. Izbere eno črko. G. Ajde, gre, Grčija. Georgia. Ne, po Ja, slovensko. slovenščini, pa so se ustavila. Ne, niso. Gruzija, ne? Gruzija, ja. Naprej. Guatemala. Nisem glih najboljši v geografiji, izgleda. Okay. Ampak ti si dober, kaj? Ja, jaz se to skoraj vsak drug 3 dan igram. Ker rad, veš, moraš iti v svojo glavo in grem kar po svetu in iščem, ja, ker možgani hitro zamirajo. Zdaj še posebej, ja, veš, v tem scrollanju oni ne rabijo nič delati, sam ljudje ta dopamin si šopajo, ne. Šopajo si s hrano, s predelano hrano, ne. Šopajo si z interneti, z lajki, kdo mi je lajkal, kdo mi je pisal, dopamin, sam dopamin, daj mi dopamin. A veš, sam to iščejo, ne. Daj najti si dopamin v tem, da ne vem, se kaj naučiš, da širiš, da daš nekaj nazaj ljudem, ne pa sam se pravimo dopamin. Ker na koncu v znanju je ta neka zadovoljstvo, da se nekaj novega naučiš, da si učiš v bistvu. Nekak pameten človek si prizna, da ne ve vsega. In tazga hiter, kako človeka najhitrej hamblaš, ne? Sam vprašaš ga ene par vprašanj, tako takih, ne vem, o znanju ali pa to, ali pa o besedi, a poznaš to besedo, te boš videl, kako hiter glava gre dol. Ko vsi danes hodijo z nosom v nebo, ne? A niso šli dol od Splita, pa tako, ja, glih taki, ki so veliko prepotovali, so zelo bolj ponižni, pa hvaležni za life, ne. Ja, tako da jaz ful promoviram znanje. Ne govorim samo šolsko to znanje. Koga brije za matematiko? V šolah bi malo več mogli biti predmetov, ki so uporabni. Ma veš, ne vem, anatomija, zdravje, tako prehrana. Veš, jaz kot kuhar vem, koliko je cukra v onemu kečapu, ne. Veš, da je kečap, ne vem, 50% sam sladkor. Pol veš, da je majoneza sestavljena iz rumenjakov, pa iz samih maščob, ne, pa iz olja. Veš, tako da pol gibanica, ja, koliko cukra, pa kako bo ona skuta vplivala na moje telo. Zakaj bi pojedel zdaj to čokoladico, če vem, da bom jutri, ne vem, imel klele kakšen mazol. Ma ne rabim. Okus izgine, postava pa ostane. Zato se izogibajte predelane hrane. Ampak vidiš, kaj se vse v bistvu učimo v šolah, glih teh pomembnih stvari za življenje, pa v bistvu niti ne omenijo. A bi ti rekel, da je zgodovina, to zgodovino, ko v šoli učijo, da se je to dejansko zgodilo? Jaz mislim, da ja. Upam, da je.
da nam ne laže cel live. Pol tudi misliš, da je šel Armstrong na Luno, pa da je Zemlja okrogla, pa tako. Ja. Ja. Nisi nikoli dvomil, recimo, v podatek, koliko je ljudi na svetu. Mislim, to podvomiš zato, ker ne more nikoli biti čistočen, ne, sej. Ni čistočen. Jaz sem enkrat dal vso ozemlje na svetu, sem dal na papir, številko, koliko je dejansko površine, in prebivalstvo sem dal na vso to površino. Pa veš, da je 30% sveta, če ne več, 40% neposeljenega, ne? Da so bolj po točkah, veš. Ja. In to je bila tako številka, ne vem, na kvadratni kilometer je, ne vem, bilo 10 jurjev ljudi, ne, kar je čist nerealno. Ne. Tako da, veš, da kdo ta podatek servira ljudem? CIA, ne. Ja, prej bi verjel, ne vem, komu? Kdo je tak lažnivc? Prej bi verjel komu, kakšnemu... Carmen. That was cold. Prej bi verjel Carmen, kakor pa temu podatku ali pa CIA. Ja. Tako da tudi tako vprašanje se jaz malo sprašujem. Ne. Jaz odločam, kaj res pa kaj ne. Ne mediji. Zato je že leta ne berem teh 24 ur, pa to, pa novic. Zakaj bi me neki za dobro jutro zamoril dan? Ko jih šlivi, jaz bom imel nerealen dan. Ne rabim jaz teh vaših novic. Itak, ja, jaz sem rad tako ozaveščen, kaj se dogaja. Ne. Bil sem letos na Kubi, pa je bil rdeč alarm, ne. Zato, ker Venezuela jim ni več dobavljala nafte, če ni nafte, ni elektrike, javni prevoz se ustavil in smo bili malo v zagati, ne. Ampak to smo mi vedeli, že prej smo šli, kakšna je situacija. Tako da rad sem zelo na tekočem, ampak jaz pa sortiram, a veš, ka uno sito, ka pustiš, kaj bo padal čez, pa kaj ne. Pa kaj rečeš, ok, to je, ker 80% informacij, ki je na spletu, Denzel Washington je rekel, ne, danes, ali je človek neinformiran, ali je pa dezinformiran. Kako se reče? Dezinformiran, tako. Pol pa moraš sam vedeti, kaj. Jaz bi raj bil neinformiran, zato ker, ne vem, tudi zakaj bi imel pol nekega balasta v svoji glavi. Bereš tisto, kar te zanima, pa delaš tiste stvari, na katere imaš vpliv. Mi dva lahko zdaj govorijo 4 ure v vremenu, pa harp, pa pa tret, pa... Če nima na to vpliva, deliva raj neki, na kam imaš vpliv, ali pa se pogovarjava, ne. Tako da to, ja. Ti verjameš, da je Zemlja okrogla? Ja, verjamem. To je PR odgovor za kamere. Ne, to verjamem. Ampak se pa veliko takih stvari se sprašujem. Ne treba biti pač ta kritično mišljenje, ne, da vse vzameš z neko grain of salt, kakor bi rekel. Tako. Ja. Pa tako, potihoma sem tudi velik ljubitelj baročnega stila. Res? Ja, jaz sem mislil za Italijo, da je, tam so sami cigani, pa da je grdo, pa to. Pa sem šel pa enkrat v Napoli za en teden, pa me je čist presenetilo, je bilo zelo lepo. Tako, ja, potovanja te res veliko naučijo, veliko dajo. Velik zagovornik sem ljubljanskega narečja. Res? Vse ostalo je makadam v glasu. Nisem nek navdušenc narečij drugih, ker sem odrastel tule v Ljubljani in tule živim in mislim, da je ljubljansko narečje najbolj pravilna slovenščina.
Kaj bi ti rekel? Ja, jaz se strinjam, samo to je vedno tako tam, kjer si rojen, oziroma Ja. vsak misli, da je njihovo najbolj pravilno. Subjektivno je. Ja. Pa glih Ljubljančani v bistvu ne razumemo nobenega drugega narečja, oziroma se ful mučimo, ko poslušamo tisto. To je res, ja. Tako da... Ker nam to zveni najbolj pravilno, tako najbolj čisto. Res, ja. Ampak ne vem, to je verjetno neka navada, ali pa pač, ko si rojen, kles, ti je valjda to najboljše. Kaj pa ti? A se boš kdaj ustalil, da bi kakšne otroke ali pa se poročil? Imaš to v planu ali še ne? Ko sem bil star 18, sem mislil, do 25 bom imel že 2 otroka, pa hišo, pa 3. Ampak se je tudi svet ful spremenil, veš, ni tako kot včasih. Vse je dosti dražji. Življenje je dosti dražje. Odnosi so težji. Ženske niso bile včasih to karierno usmerjene, a veš. 2, ki sta se spoznala, rečemo, leta v 70 letih, ne, ali pa 80, ki sta se 2 spoznala, je bila to za njo recimo prva veza. Bum, pol leta, 1 let, že poroka, že otrok takoj. A veš, to je tako, včasih je tako hitro šlo, ne. Moja mati je imela brata pri 19, mene 3 leta kasneje. Veš, to je šlo hitro, bum. Niso neki čakali, pa razmišljali, pa imam faks, pa veš, ženske niso bile tudi to karierno usmerjene, pa je bolj bil moški ta provider, ne. Ampak recimo, če bi zdaj spoznal eno ljubezen svojega lajfa, da bi bila res in moralna in da bi me cenila in bila spoštljiva in ne vem, da bi imela porihtane tako stvari v glavi, da bi se razumela. Mogoče bi imel, ja, otroka, ampak do zdaj je bil vedno odgovor, ko vidim, kam ta svet gre. Ko potegnem neko črto. Pa se tako čisto iz zunanjega aspekta vprašam, a bi jaz privoščil svojemu otroku, da odrašča v takem svetu? Je ponavadi vedno odgovor ne. Zato, ker, ne vem, pa mi folk reče, ja, vse je odvisno, kako ga vzgojiš, pa pa 3. Ja, starš mu da nekih 30-40%, definitivno. Ostalo mu da šola, mediji, na ulici, vse te drugi neki podatki, telefoni, se veš, danes ta mali, ne vem, 5 let je star, pa že telefon, čačka, mislim, to je noro. Se tudi staršem nimajo časa se toliko ukvarjati, on more zaslužiti, ker je vse toliko drago, pa pol, da ne govorimo o vojne, virusi, manipulacija, tret, AI, kam ne vem, kam gre ta svet. Daj ti meni povej, a je cilj življenja, a je point življenja imeti otroka ali kaj? A je to nek must have? Mislim, vsak se sam odloča, ne? Ja. Nekomu verjetno to je nek cilj oziroma neka želja. Nekomu je pa cilj, da pusti pečat, da dela na sebi, da nekaj pusti za sabo. Ne? Vsak Kaj bi ti rekel tako zase? Je cilj, da imaš otroka? Ne bi rekel, da je nek must have. Pač, če pride do tega, če ne, pač ne. Treba je, ne smeš toliko naprej tudi neki se odločiti, ampak moraš počakati, da pride, pa pol takrat pretehtati, kako pa kaj, pa s kom, pa zakaj. Pa. Ja. Je pa tudi to neka odgovornost, zdaj več kot 22 let ti raz skrbeti za nekoga, ga financirati, vzgojevati ga, mislim, ful je to neke odgovornosti, ful je nekega dela, energije. Zato jaz spoštujem in svoje starše posebej in vse ostale starše, ki pa dobro delajo. Jaz isto. En največji spošt za vse starše. Ampak poznam en par, oba sta bila full fit, skozi zrihtana, hodila na zmenke, potovala in tako naprej. In pol zdaj, ki jih pa vidim, ki je pa otrok, ne vem, 2 leti, 3, ona tako čisto fucked up, neopranila se, on kar siva brada, tak cel zgužvan,
sem si mislil, kva se je zgodilo, ostal otrok, tepe doma, kva. Ja, prioritete grejo od sebe na nekoga drugega, ne. In Je to neka žrtva, ne moraš neke stvari ful se žrtvovati. mora žrtvovati, ja, to je res. Pa otroci to velikrat ne štekajo sploh, mislim. In pol ti boš pol lajfa svojega žrtvoval za otroka, pol pa on 18 pa reči, jaz ne preklinjam drugače, ne, ampak ti izgovori grde besede, pa to, nisi ti moj foter, ko te je, ta grafat, LGBT, 4K, a veš, kar neki, pol ni čuden, pol ta pasva, ne, Od tega ne smemo delati. Ja, ne, to ne. Ampak, okej, zdaj si odprl temo. Tega manjka. Glej, jaz ne podpiram, nikoli nisem in ne bom podpiral nasilje. Ker z lepo besedo ali pa tako z nekim pametnim odnosom se da, recimo moja mama me ni nikoli tepla, ampak ona, ki me je pogledala grdo, ali pa razočarano, ki je pogledala, ne, koliko si dubo enko v šoli, sem rekel, ja. Pa tako z razočaranjem. To je bolj bolel, kot 100 udarcev. Bolj. Ker smo imeli tudi ful spoštovanja, a veš, tako si mamo spoštoval. In nima več spoštovanja mladi tudi do starejših. Jaz, ko sem bil na igrišču, ko sem bil 15 let, ko mi je nekdo rekel, mali, pet po vodo. Ja, tu jaz sem ga laufal na vodo, naj izvoli. In smo počakali, da so oni končali pa to. Dan ste mali, kar uletijo do mene. Kje si Šilček? Zdaj gledam, kar moje fore meni prodaja. Nič živijo, nič, jaz jih moram ustaviti reči. Ne der se, Allah sliko, brat, Allah sliko. Prideš reči, živijo, Igor, kako si? A bi lahko prosil za eno sliko. Veš, koliko je to lepše. In jih moram jaz to upominjati. In ker ti si človek, res vsakmu da sliko, kdorkoli pač. Sem dober je, da lepo prosi, ne moraš ti kar se tako obnašati. Ja, kar, brat, Ja. Tako da, če smo bili pa pametni starejšim, smo dobili kakšno iza glave, a ne? Kakšno po ušesih. Pa smo vse v šoli smo se stepali, pa tako naprej. Ne vem, zakaj bi pa ti rekel, da mlajša populacija nima več toliko spoštovanja do starejših ali pa do staršev, koliko je bilo včasih. Jaz sem svojo babico vikal. A veš, kako se je včasih onikalo? Ja. V tretji besedi množine. Ja, če bojo oni šli ali pa. Tako, ja. A veš, še danes imam poslovnega partnerja, pa je, ne vem, 50 let starejši od mene. Jaz vikam to vse. Pa mi je milijonkrat rekel človek, Igor, prosim, zdaj je že čas, da se. Ni šans, ker jaz sem bil tako vzgojen. Jaz to delam zaradi sebe. Mene je vedno problem, ko mi kdo reče, da jih tikam. Pa probam ful prestaviti, ker so me prosili, da jih tikam že 6. Ampak nekako to vikanje vedno pride skozi. No. Zdaj čisto odvisno, kdo je, pa koliko časa se poznamo, pa to, ampak vedno prebije to tikanje, nisem vikanje skozi. Ja. Na tem podcastu mi vsi rečejo, ne jih tikam, pa sred podcasta jaz malo menjam, ker je nekako avtomatsko, ne, in to vse iz vzgoje pride na konci. Tako, ja. Na konci vse od tega. Ne. Tudi teka se derejo, brat, daj mi sliko. To vse pride od staršev, ne. Če mene mama naučila, jaz, ker sem hodil po hodniku dol na bloku, vse sem lepo pozdravil, na dobro jutro, pa sem bil star 5 let. Ne. Še oni niso pozdravljali, jaz sem pa pozdravljal, tako da vse do vzgoje. No. Ja. Ne. Še pred konc v 12 hitrih vprašanj, to ali, tako da čim hitreje odgovari, no, ena rubrika od Telemacha, Gigasfera. Tako da, imaš raje klic ali sporočilo? Klic. Raje na športno tekmo ali na koncert? Na koncert. Na fitnessu s slušalkami ali brez? Za slušalkami. Jutranji ritual, pregled novic ali skok na družbene omrežja? Na družbena omrežja. Serija ali film? Film. Gledaš TV v živo ali na zahtevo? Nimam televizije doma. Nimaš, res?
Kliče neznana številka, takoj dvigneš ali Nikoli. Nikoli ne dvigneš, res? Ne. Na dopustu digitalni odklop ali stalna pripravljenost? Stalna pripravljenost. Za konec dneva večerna poročila ali lahkotna komična serija? Komična serija. Vstaneš, ko te zbudi budilka na telefonu ali se zbudiš, ko se zbudiš? Se zbudim, ko se zbudim. Nov telefon izbereš po priporočilu Google ali spletnega vplivneža? Izberem nov iPhone. Rad takoj preizkusiš novo tehnologijo ali počakaš na verzijo 2.0? Novo tehnologijo. Mislim, da so to najboljši odgovori v Telemachovi gigasferi do zdaj. Vedno so vsi neki bedni odgovori. Da, bravo. Hvala ti lepa. Res. Ne, hvala, da si prišel. Pa, En velik spošt zate, res je zelo največji spošt. Kliknite vsi follow, podprimo mlade kreatorje, ustvarjalce. Tale fant je zelo pozitiven, zelo je lepo vzgojen in res, kar govorim v tretji osebi, ampak res čudovit sogovornik in mislim, da te čaka bright future. hvala ti. Vse enako zate, ti si to res. Ja, mene čaka hmaže pogreb. Ne. Ja. Hvala ti. Hvala tebi, to pa.